vabilo, hvala za obisk. Zdaj bi skoraj lahko končali s tem, kar ste povedali. Gospa bi, bi bilo res polna kapa, kot se temu reče, ampak dobro. V okviru EPK-ja so se domislili v univerzitetni knjižnici dokaj zanimivo, mogoče intrigantsko zadevo. Beremo se. Imamo občutek, da je pri naslovu imel prste vmes Borut Gombač, ampak to zdaj ni važno. Ko sem jaz izbiral temo, kako bi izgledal ta večer, ta pogovor z vami, oziroma ta moja predstavitev mojega dela, sem razmišljal, da bi pravzaprav enkrat mogel izdati kako skrivnost o svojem pisanju. Nekoč je neki norveški pisatelj, nisem se mogel spomniti danes, kako se piše, ampak je resnično obstaja ta njegov rekel, da je postmodernizem pravzaprav vreča, kamor vržeš pisma, navodila za uporabo, vržeš tudi kakšno drugo literarno zvrst ali pesem, ali mogoče celo vzameš kak kos drugega romana, pa spet vržeš v to literarno vrečo. In jaz sem nekako otrok avangardizma, pa mogoče mladenič postmodernizma. Pravzaprav mladenič, reče mladenič, bi skoraj da malo pretiraval, ampak bi rekel človek, pravzaprav srednjih let, ker sem začel svojo literaturo pisati tam res resno po 30 letih. Skoraj tako kot Štefan Cvajk, no, Cvajk je mogoče duše bolj pozno, on je začel pri 40, pa pogledajte, kako slavo je dosegel, meni je malo žal, da nisem začnel malo pozneje. Ko govorimo o postmodernizmu, ne morem prezreti svojega prvega romana, to je roman z naslovom Blaženi Franc Rihtarič. V tem romanu sem poskušal streljati vsemi možnimi topovi, ki jih pač je postmodernizem dovoljeval. To je tisto, kar je tisti norveški pisatelj rekel, da je postmodernizem pravzaprav vreča, v katero lahko nabašeš popolnoma vse. Ni važno, če je literatura, lahko je slika, lahko je navodilo in tako naprej. Jaz sem tudi v tem romanu precej stvari poskušal vreči od vozovnic, železniških vozovnic do raznih zemljevidov, napisov, plakatov in tako naprej, ampak je bil urednik Andrej Barvar dokaj strog in ni dovolil skoraj nobene stvari. Jaz sem celo v tej dnemi, ko sem pisal ta roman, naletel na paznika, na policijskega paznika oziroma kazniniškega paznika, ki je čuval, oziroma ni čuval, odpeljal je Rihtariča, tega hudodelca, v Hoško jamo in je bil celo med strelci, 5 strelcev je bilo in je bil celo med strelci, ki so tega hudodelca v Hoški jami pobili. To je bilo, se mi zdi, oktobra 53 ali 55, sem že malo pozabil, ker je roman išel konec nesredi 90-ih, pa je to že dolga doba. In tega človeka, jaz sem za tega človeka zvedel preko nekih šefov v mariborskih zaporih in ko sem se napotil do tega človeka, mislim, da je imel še nekaj let do penziona in je rekel, da mi bo vseeno pri pisanju tega romana pomagal. In je potem mi je napisal, pa z slikami tudi opremo, dogodke, ki jih je on občutil pri streljanju tega slovenskega in edinega pobitega hudodelca. Jaz sem hotel, da bi ta original, recimo to je njegova pisava, to je potem fotografija, to je bila fotografija v Begunjah, so bili na nekem kurzu policijskem oziroma miličniškem in je on to vse meni predlogo, je rekel, če boš to rabil, jaz vse to dam. In je tu recimo tudi je na nekem motorju ta človek,
Potem ga imamo spet v neki pisarni, to je tudi ta človek in vse to mi je on lepo napisal, kak je on te, kak je občutil ta dogodek, ki ga je doživljal na poti v Hoško jamo. No, v romanu se potem pojavijo ne ti originali, ampak se pojavi samo ta tiskan del in če vas zanima, bi jaz vam mogoče dva ali tri prebral, kaj je ta človek recimo napisal. In to je zame en tak postmodernistični trik, škoda, da ni original in to je tudi del tistega, da lahko v roman, postmodernistični roman vržeš ne vem kaj pač si človek oziroma pisatelj zaželi. Jaz sem še copy-pastal še eno zadevo pri tem Rihtariču. V samozaščitnem priročniku, ki sem ga našel, nekaj odkril, ne na internetu, ker takrat še ni dal, ampak v nekem časopisu, v ameriškem časopisu sem jaz nekaj odkril samozaščitni priročnik, kako so marinci ameriške vojske ubijali ljudi ali v neposrednji bližini, ali nadaljavo, ali vzporedno in je potem ta samozaščitni priročnik prišel nekako v javnost, sicer po nekih skrivnih kanalih in sem jaz potem ta samozaščitni priročnik tudi uporabil. Zanimivo je, da jaz kot pisatelj nisem navedel nekjer vira, odkot meni to. Ne? Vsi so bili navdušeni nad tem, da so rekli, Kodrič, ti si pa prvič se na nasilje spoznaš, drugič si pa spretno to montažo izvedel. Jaz bi, če bi bili popolnoma pisatelji pošteni, bi mogel najbrž narediti narekovaje, spodaj opombo, izvzeto ali pa odlomek od tam in tam, ampak postmodernizem si je to pač dovoljeval, da je lahko nek, recimo, mu rečemo, tak nežen šmind uporabo in ga unesel v literaturo. Rokopis številka 3. Še štirje me čakajo, stari kombi je že vžgan, ko pridem. V njem je vse, pravi Jože. Hlače ima zlikane, kot da bi šel na gostijo ali parado. Zdi se mi, da imam zmečkano uniformo. Višji pride ob 5.55. Poleg je zdravnik in še nekdo, ki ga vidim prvič. Arestant je v kombiju, bled je kot stena. Rokopis številka 4. Ura 6. To mi je on po urah pisal, ne? Označuje te liste papirja z rokopisom številka toliko in toliko in na desni strani še pripisal uro. Rokopis številka 4. Ura je 6. Avto gre kot Elija. Ustavimo se dvakrat. Arestant miruje, Jože smrdi po šnopsu, Franc dremlje, Silvo se trese, Miha pa gleda skozi okno, jaz štejem avte, malo jih je, dva avtobusa, jutro je tako kot vsako drugo, le vetra je več, če bo močno pihalo, bomo dobili dodatno komando, zgrešiti ga ne smemo, smrtno kazen je dobil bletje kot stena, pa mokr tudi, ob 6 smo v Hoški šodrjami. Rokopis številka 5. 6.05. Najprej moram scati. Za mano pride še Jože. Za nama pride še obsojeni, a revež ne more scati. Samo stresa in stresa ga. Tako majhen se mi zdi, znan in pošten, veke ima trudne. Najlažje bi ušel iz jame in tekel. Ob 6.05 dobim patrone. Drž je sitn kot muhe. Rokopis številka 6. 6.09. Višji nam pove, kako bomo streljali. V jami ni vetra, le dežek pada, zato naravnost tu sem pravi. Miha bo prvi z desne, jaz na sredi, Jože pa čisto na levi. Zdi se mi, da je Jože žalosten. Živčen sem. Drugi, ki so zraven, so še v avtih. Nekaj miličnikov je zgoraj, stražijo jamo. Višji je nervozen. Ob 6.09 reče, naj gremo narazen in naj ne stojimo kot lipovi bogovi. Rokopis številka 7, 6.15. Nad nami se zbudi dan, prestopamo se, zločinec je v kombiju. Višji ga ne spusti ven, zgoraj se ustavi avto, ki ga ne vidimo. Pogrebni zavod, reče Jože in se zareži skozi zobe. Ob 6.15 je on izunaj, tudi zdravnik izstopi iz avta. Sprašuje ga,
mu tiplje roke in ga gleda v oči. Višji pristopi z desne, ga prime pod roko in odpelje pod škarpo. Sledimo ima. Vse je pripravljeno. Rokopis številka 8, 6:20. Joža še kadi. Oni nam nekaj kima, dviguje noge, roke ima zvezane na hrbtu. Oblečen je v najboljšo arestantsko obleko. Višji ukazuje v vrsto, napolni, pazite. Rokopis številka 9, 6:25. Arestant zahlipa, meni je vseeno. Višji zakriči ogenj in vsi pritisnemo na petelina. Kot da noče pasti, glava se mu dvigne in potem omahne na ramo. Zločinec je padel na gramos. Na komando smo se obrnili in odšli do kombija. Nisem pogledal nazaj. To bi pomenilo spoštovanje do zločinca. Pokazalo bi mojo žalost. Ura je 6:25. Zdaj tu sem ga jaz opozoril, da je naredil eno napako, ta človek. Rekel je, da je v avtu, da je v kombiju, da je zločinec v kombiju, prej pa je opisoval, da je šel tudi z njim, da je šel tudi z njim iz cat. No, in on je rekel, naj bo tak, kot je. Dobro, ostalo tak, kot je. In jaz sem bil kar zadovoljen, da sem ta rokopis njegov dobil. In ta rokopis je sestavni del tega mojega romana, tega prvega romana, Blaženi Franc Rihtarič. Zdaj mogoče sem si mislil, da bi mogoče še kaj samozaščitnega tega priročnika prebral, pa ne bom, ker je tega nasilja mogoče že preveč. Če gremo k naslednjemu romanu, to je roman Potsdamska baterija. To je spet roman, ki je tako rekoč ujel zadnjo minuto, zadnji vagon slovenskega postmodernizma. Načrt za ta roman je bil malo drugačen, kot je zdaj nastal, oziroma kot je nastal davnega leta 1994. Ta roman ima zanimivo zgodovino tudi zato, ker ga v knjižnicah najdete pod postolovski roman. Ko sem pisal, sem si to najmanj predstavljal, da je to postolovski roman. Vse kaj drugega bi si mislil kot postolovski roman, ampak je najbrž kar zanimivo, ker je v vsaki knjižnici so te platnice tako zdelane, ampak so zdelane brško ne zato, ker piše, da roman sodi v postolovske romane. Mogoče je to razlog, da je tako zdelan, ker najbrž ga ljudje po nekaj stranih morajo odložiti, ker ga jaz ga tudi nič kaj z veseljem ne pogledam, ampak kljub temu sem se odločil, da vam ga predstavim. Tu je spet ena zanimivost v tem romanu. Ta roman je pravzaprav pripoved o Mariboru. To skoraj nihče ne ve ali pa nihče ne poudarja. Gre za oficirsko družino. Jaz sem bil tudi, ko sem pisal ta roman, sem bil v silni dilemi, ali naj nadaljujem, zato ker je bila to, ta roman je bil zasnovan kot kritika Jugoslovanske ljudske armadi, ampak ravno na sredi ali pa mogoče celo na začetku je ta armada propadla in jaz pa še romana nisem končal in sem bil pred vprašajem, ali naj nadaljujem ali naj zavržem ta roman. Vseeno sem ta roman končal, imel sem potem pač neko drugo konotacijo, kljub temu je pa tu v tem romanu ta roman govori o neki družini nekega oficirja, ki prepozno zve, da je njegova žena ciganskega rodu. In ker je cigansk, ko izve, da je ciganskega rodu, jo zapre in z njo vred živi v neki kletki, v stanovanju, v Krekovi ulici, na vogalni hiši. Ne vem, koliko je številka, tam okoli 20. Živi tudi sin. Ta sin se samo vzgaja in mu je ime Tink. Tink pa zato, ker se vedno premetava in skače in vedno ritmizira in govori tink, tink, tink in mu potem oče enkrat reče, ti ne boš drugega kot tink, tink.
In ta oče nima nobenih stikov s tem otrokom, samo mama. In meni je bilo zdaj pomembno v tem romanu tole. Ko sem prišel do neke dileme, ko sem prišel do nekih neznanih stvari, sem rekel, Kodrič, ti ne boš obvladal nekih psiholoških fint ali pa nekih psiholoških trikov ali pa neke psihološke teorije, boš ti naredil enostavno zvezdica in boš šel na konec in boš tam napisal pri zvezdici na drugem, mislim, na koncu romana bodo neki dodatki in v tem dodatku boš imel ti zvezdico pa boš napisal, spoštovani bralec, več o tem je pisalo v tej in tej knjigi. In sem jaz potem to prakticiral zelo pogosto in sem videl, da bo ta bralec mogel prebrati približno poleg tega romana še okrog 100, še okrog 90 ali 100 knjig. Sem rekel, to bo pa prehudo delo. Ne? In sem potem to zmanjšal na minimum, a pa kljub temu se mi zdi, da je še treba 20 knjig zraven prebrati. To je bil tak postmodernistični trik, ki pa ni dosegel pravega namena v literarni kritiki, niti v literarni zgodovini. Najbrž ni bil dovolj pregleden, mogoče, če bi vztrajal pri prvem triku, pri prvi nastavitvi, bi imel mogoče več šans. Zdaj pa je roman tako zlezel mimo kritike, kar tako. Literarna zgodovina pa ni vedela, kam bi ga uvrstila ali bi ga dala med postolovske ali v kakšne druge bolj zanimive romane. No, recimo še en ocvirk, ko je Igor Bratoš pisal kritiko o tem romanu, je napisal, da je knjigo dvakrat prebral, ampak tudi drugič nič ni razumel. Dobro, malo se mi je zdelo škoda, ampak vredno, sem pristal na to teorijo. Zdaj pa bom prebral te dodatke, mislim, da jih imam okoli 44 teh dodatkov, to je recimo, to je trenutek, ko nisem natančno vedel, kako bi z glavno junakinjo ali pa z sinom, njenim sinom ali pa s tem oficirom rešil kako zagato, sem preprosto rekel, naj gre bralec gledati v ta dodatek, ampak brez nekega opozorila. On, če je šel gledati, je šel. Če ni šel gledati, pač ni šel, je bil pač prikrajšan. Je potem na koncu, edino če je potem na koncu te dodatke prebral, je rekel, aha, to je pa zdaj to, zdaj če je bil toliko bister, je vredo, če pa ni bil toliko bister, pa je to za manj bral. Poglejmo, kaj smo tu napisali. Naslov sem dal tega dodatka, usodno poreklo, občinsko sodišče je tesno povezano z zgodovino naroda, ki živi tot. Vida se je na sojenje dobro pripravila. Že na poravnalnem svetu se je pripravila do onemoglosti. Niso ji mogli doživega. In zato je bila prepričana, da je tudi pred kazenskim sodiščem ne bo spodrsnilo. Pripravila si je bleščeč zagovor. Čez noč se je naučila na izust zagovor, je našla v knjigi Trumana Capotea Hladnokrvno. Knjiga je šla v New Yorku pri založbi Random House. Njen briljantni zagovor je v knjigi na straneh 253, 254, 255 in 256. Slovenski prevod, mladinska knjiga, Zenit. Pomagal je tudi Hitchcock s filmom Lady izgine. Vida sama ni vedela, zakaj se je odločila za Capoteja. Rekla si je samo, mogoče bo vžgalo in kot veste, je, oprostili so jo. Ne? To bralcev, jaz rečem, in veste, kot je, ker v romanu so jo oprostili. In kot veste, je oprostili svojo sodnik. Majer je razsodbo še dolgo obžaloval, kajti v mestu so kmalo raztrobili, da je tudi on ciganskega porekla. Takšen trač mu je nekaj časa ustrezal, čez leto ali dve pa ne več. Zgodilo se je, da je bil čez noč ob službo in dobro ime. Gremo še naprej. Dodatek številka 42. Spolna privlačnost Vide Malik Čamber je tako močna, da človek za zmeraj obstoji. Vida Malik, rojena Čamber, je ženska vozov, luna je njena mati, megla njena vodnica, voda iluzija in konj fantazija. Bila je spolno privlačna, rada je jedla sir, fige, imela je otroka, deklico in dečka. Za punčko se je izgubila sled, upilo jo je veliko nemško mesto, sinom je imela težave.
V pričujoči knjigi je avtor opisal le eno zgodbo o množici kepic sladoleda. O vidi je že pisal Gustav Flaubert v knjigi z naslovom Gospa Bovary. Najlepše o njej je zapisano v knjigah Juliana Barnesa, Flauberova Papiga, v prevodu Luke Novaka, Založba obzorja, Maribor na straneh od 87 do 89 in Bukhartova Renesančna kultura v Italiji, državna založba na straneh od 249 do 252 in videno v Hitchcockovem filmu Rebeka. Skratka, to se nadaljuje do onemoglosti. Zdaj je treba te zadeve brati, da prideš do neke temeljne resnice tega romana. Potsdamska baterija se imenuje, roman se imenuje zato, da še izdam to skrivnost. Veliko krat so me spraševali, kaj to pomeni. Potsdam je, veste, eno mesto, kjer je vladal Friderik Veliki, tam v 18. stoletju. In na osnovi tega Potsdama je tudi nastala ta knjiga, ta roman. To pa zato, ker je Friderik Veliki imel namero, da bi s pomočjo svojih generalov in obrambnega ministra naredil vojaško šolo, v katero bi zbirali po celi Nemčiji oziroma Prusiji ali Nemčiji najboljše fante in bi jih tam vzgajali v vojake. In je potem obrambni minister prišel k Frideriku Velikemu in rekel, spoštovani kralj, če bi imel ti sinove, bi jih dal v tako šolo, pa mu je on odvrnil, si zmešan, je potem ta rekel, no vidiš, kaj potem predlagaš za to šolo, je rekel, ne pustimo, ta ideja je potem padla na srečo v vodo. Tam bi imel pa velik načrt, to je bil blazen načrt, tako rekoč, izbirali bi najboljše otroke že takoj po rojstvu, oziroma mogoče takoj po rojstvu ne, ampak malo pozneje, te otroke bi vzgajali v neke strašne vojake. Tudi Jugoslovanska ljudska armada je imela v Mariboru nek laboratorij, kjer ne bi na podoben način vzgajala svojo vojsko, pišem jaz v tem romanu. Če se vrnemo k romanu Barva dežja, ki je malo novejšega datuma, gre za roman, ki je šel leta 2000 pri Pomurski založbi, pri izjemno dragoceni založbi za slovenski prostor. Tam je šlo tudi veliko začetnih del Draga Jančarja, recimo Galjot in še katera druga. Kot veste, je kriza oziroma ta pohlep odnesel tudi to založbo, zdaj imajo neke trgovine tam in te založbe ni več. In je bila tudi imeniten most med Madžarsko in Slovenijo. Govorili so, ko je bila ta založba še živa, da bi roman prevedli v madžarščino, ker se pač dogaja, glavni dogajalni prostor tega romana je Budimpešta, poleg Ljubljane. V tem romanu sem na nek način tudi naredil neki copy-paste. Ne hudega, ampak tudi se je zgodilo, da v vseh romanih me primami, da ujamem kako pametno misel in jo uvrstim v roman. Ne vem, najprej to ne gre za neko intelektualno krajo, ampak gre za nek princip, da ti mogoče okrepiš neko svojo misel z neko tujo mislijo, ne vem, če sem to najbolj idealno povedal, ampak na nek način se mi zdi, da si drug drugemu nekako pomagamo. Jaz mislim, da bi bilo v redu pravzaprav slišati, kdo ali pa koliko pisateljev si sposodi kak stavek, kako misel iz kakega romana, ali pa z kakega časopisa, ali pa z kake revije, ali pa... Se spomnite, pred dvema letoma se mi zdi, da je na natečaju nemške mladostniške proze zmagala ena punca, stara 20 ali 19 ali 21 let,
ampak so jo ujeli zato, ker je tako rekoč prepisala celotno roman iz nekih blogov. Išli so na nemških blogerskih straneh, so išle imenitna besedila in ona je bila toliko neprevidna, da je tako rekoč dobesedno kopirala in prenesla zgodbo iz blogov v roman. In so se potem javili neki avtori in seveda je ta knjiga bila tako rekoč izločena iz prodaje. Knjigo so zamrzni ali so jo dali v bunker, v njo so celo nekaj posodišču vlačili in vzeli so jo tudi nagrado. Recimo zadnji primer je Houellebecq, francoski pisatelj, je copy-pastal tudi neko hotelsko stran, ampak to še ni hudo, ker je rekel, da se mu pač ne da opisovati neke kako hotel od zunaj pod znotraj zgleda in si je on enostavno vzel, je šel na stran nekega hotela in je si označil in potem to prenesel v roman. Malo drugače je menda za neko drugo stvarjo, bojda je vzel iz neke knjige, ali tudi celo iz interneta, zdaj sem malo pozabil, je vzel tudi ogromno besedila in tisto besedilo naj bi bilo celo, zelo sporno, ampak kot kaže, so se stvari pomirile. Mislim, da je pač ta francoski avtor malo med bolj spretnimi avtori, da je si pač dovolil, da je vznemiril svoje bralstvo z neko kopijo. Mislim, da nič napačnega ni naredil, če je to vzel. Mogoče se splača na zadnji strani povedati. To sem si pa sposodil iz tega in tega razloga. Po moje še bolj, če ne, je bolj skrivnostno. Poglejmo, kaj se je zgodilo v romanu Barva dežja ali Pritlikavec iz kavarne Pilvo. Ta Pilvo ali Pilvaks je resnična kavarna, ki še zdaj obstaja. To je kavarna sredi Budimpešte, zdaj je sicer malo manj ogledna, v času pred vojno, oziroma med obema vojnama, med prvo in drugo svetovno vojno, pa je bil to ugleden, izjemno zabaven, krasen lokal oziroma kavarna. Bile sta dve taki kavarne, ena je bila New York, ta še živi in je zelo na visoki ravni, tam je treba priti izbrano oblečen, medtem ko v kavarno Pilvaks so prihajali bolj ali manj slikarji, umetniki, medtem ko v New York so prihajali politiki s svojimi ženskami, mogoče tudi nasprotniki političnega režima in taki. Recimo, glavni junak iz tega romana ni hodil v New York, ampak je hodil v kavarno Pilvaks ali Pilvo. Lajoš gre za slikarja Ludvika Vrečiča Lajoša, ki je iz Murske Sobote odšel na Madžarsko, kjer se je izobraževal za slikarja in postal imeniten slikar. In je na vsak način hotel razstavljati v Ljubljani, v Jakopičevi galeriji. Tja ga je potem tudi Jakopič povabil. In ko ta Lajoš pride v Ljubljano svojo ljubico na obisk, je tam noter v stanovanju, v Jakopičevem stanovanju tudi neka deklica in povedal vam bom, oziroma prebral vam bom odlomek iz tega dela romana. Deklica mu je všeč, njena govorica je mila in vabljiva, približa se stopnicam, pogleda naokrog in sede na bližnjo skrinjo. Nasloni se na steno, potegne noge na skrinjo in posluša. Deklica ga ušvrkne s pogledom, tako od spode navzgor, potem odpre knjigo, oslini prst in lista. Tole pravljico preberem, reče. Lajoš prikima. V njem se ne oglasi samo radovednost, ampak tudi utrujenost po dveh neprespanih nočeh. Komaj čaka, da deklice odpre usta. Čarobne drsalke je naslov pravljice, reče mala. In zdaj pride na rekovaj. To so finske pravljice. Iz finskih pravljic sem vzel odlomek z naslovom Čarobne drsalke. Te čarobne drsalke so zanimive zato, ker nekako ponazarjajo neko stanje tega slikarja in nek odnos tega slikarja do te punčke. No, pa poslušajmo, kaj sem si sposodil.
Nekoč sta živela spretna mojstra, kovač in zlatar. Nekega dne se je med njima vnel hud prepir o tem, kateri je spretnejši. Odločila sta se, da se bosta pomerila. Zlatar je naredil raco iz čistega zlata, ki je plavala, čez jo je dal v ribnik, je nesla tudi zlata jajca, iz katerih so se izlegle majhne zlate račke. Tudi kovač se je potrudil. 3 dni in 3 noči je koval, dokler ni naredil drsalk. Bile so videti čisto navadne, toda če si jih pripel na noge, so te ponesle v zrak, da si poletel kot lastovka. Oba mojstra sta svoj oddelek nesla kralju. Me sploh poslušate, vpraša deklice. Ne odgovori ji. Deklica opazi, da se mu je glava nagnila na kolena in tam ostala. Kar naj spi, pomisli. Enak je kot mojster. To je ta del, ki sem si sposodil iz finskih pravljic. Ta kovač in ta zlatar sta si namreč zelo podobna, kot sta Jakopič in Lajos Vrečič. In sem zato uporabil ta odlomek, ki ga je prebrala deklica. To je roman Odvzemanje samote. Ta roman je izšel mislim, da leta 2003. Naslov tega romana mi je predlagala celo tukaj prisotna Lidija Gombač. Jaz sem imel ene dileme, kako bi ta roman naslovil, in potem je mi nekako svetovala, da bi mogoče uporabil ti dve besedi, in sem potem z veseljem to uporabil. Ne vem, če sta natančno se ujemata z njeno idejo, ampak mislim, da je tu nekje ta roman dobil naslov. Ta roman govorim zato, ker sem mogoče tu spet bil malce neoriginalen, ker naslov se nisem najbrž čisto zmislil jaz. Ne? Spet je tu nekdo drug posredoval, ne? Tako da vidite, da se kar naprej pojavlja, da pravzaprav bomo nazadnje ugotovili, da nobenega romana nisem napisal sam, da so mi pravzaprav vsi drugi napisali romane, ampak ne, brez skrbi. Mislim, da bo kar večina romanov nastala v moji glavi. Prebral bom del romana, ki se dogaja na reki Dravi. V Mladini je kritik napisal, da gre za antologijski opis nekega napetega dogodka. In bil sem vesel, da je to ugotovil, ker bo to res držalo. Obrni, je zapil Franko. Prepozno. Splav je udaril v skalo, ki se je pravkar zvalila z brega. Plusnilo je čez splav, odlomljena skala je padla na uto in jo podrla. Ben je potegnil vido z nje, jo dvignil in v naročju odnesel na zadnji del splava. Mersniku je odneslo pletenko, Lamza je držal kamero in klečal na prohaski. To je pekel, je ponavljal Mersnik. Obrnimo se proč od brega, drevesa se lomijo, pobralo nas bo. Franko, zdaj ne morem nič, vesla nas ne obogajo, je odgovoril. Mirno bomo švignili, tok nas nese, ja, ampak v napačno smer, proti hudurniki plovemo, je zapil Lamza. Definitivno bo konec z nami, dol, je kričal Beni. Ne, počakaj, je rekla Vida in ga prijela za roko. Drevesa te bodo pokopala, zadej se vali skala, joj, Franko, ustavi. Ta prekleti les zebe me, čisto sem mokra, na drugi strani brega se je ustavil avto, šofer je izstopil in jim mahal, Vida ga je opazila, kaj si le misli, mogoče,
mogoče od tam ni videti tako hudo. Mogoče je Franko znanec, pomahala mu je nazaj. On je na drugi strani je zamahnil z roko, vstopil v avto in se odpeljal. Za njim je pripeljal avtobus, nekaj obrazov je bilo prilepljenih na šipe in potniki so kazali s prstom proti njim. Nihče ni pomislil, da jim gre za nohte. Mirno splava, mimo splava so valovi, ki sta jih delala visoka voda in zožena struga, reke prinesli ogromno deblo. Za njimi so priplavile deske. Na eni je čemel maček in mjavkal. Nad reko se je nebo zaprlo. Črni oblaki so bili debeli in težki. Spet je zagrmelo v rafalu. Bliski pa, kot da bi pojenjali. Uneslo se je, je pomislila Vida, kot vsaka stvar na tem svetu. Puder mi je pometla z obraza, prsi štrlijo pod puhovko, plastika je premočena, a dobro funkcionira, preizkusila jo je s prhanjem. Prisluhnila je bundenju, ki ga je povzročil hudournik in grmenju, nizki ritmični toni so polnili ozračje. Bluzovski ritem je bil počasen, tričetrtinski, potem pa sinkope, kratke, silovite in spet počasna hardkorovska muzika iz oblakov in z brega. Zaslišala je melodijo, celo glas, slišala je frazo benda, ki ga je sinoči poslušala. Takoj se je spomnila, Razel Dazel, čisto nič, zob me boli, je rekla Majzlu, dež je razmajal plombo v njem, mogoče pa govedina iz golaža se je nasmehnil. Splav je nekaj časa miroval. Franko je usupnil. Splav se je ustavil sam, kakor da je želel počakati skale, blato, šope trav in veje, ki so se valili z brega v reko. Breg je bil strm. Hitrost mokre gmote zato zelo velika. Splav se je ustavil tik pred bregom. Na levi so bile brzice, pred njim plavajoča smreka. Zadaj so se podili visoki valovi. Ko je prenehalo deževati, so se premaknili. Ob splav je udarilo nekaj skal. Vsaj minuto naj breg miruje, je rekel Franko. In mimo bodo, potem sta pred njimi elektrarna in počitek. Vida se je privila k njemu. Kdaj se bova poročila? Ups, se je nasmehnil. Ta pa je podtalna, je rekel. Ne veš, ga je vprašala. Ne, je odgovoril. Pazi, veja, odbija se kot žoga. Mimo njejo je poletela suha veja, ki jo je mokra gmota odlomila preperelem v drevesu in pognala v zrak. Raketirajo nas, je zinil Majzl in se naslonil na veslo. Proti toku morava, drugače nas bo zaneslo nazaj, točno pod blatni slap. Ne bova mogla, je rekel Franko. Pridite, je zapil Majzl, primite za vesla in je potegnil k sebi so močjo. Horuk, je ukazoval, splav je spodnašalo. Čez nekaj časa se je le premaknil in na začudenje vseh zaplul nekaj metrov proti toku. Pred brzicami so zamenjali položaje. Vesla potiskali od brega in splav se je obrnil proti sredini reke. Lamza je proharsko držal za roko. Lep par sta, se je nasmehnila Vida. Res imaš ta občutek? Je vprašal Lamza, potem je fant od fare varen. Držim ga kot malega psa, ki bi že bil nekje na dnu, zdaj pa spi tam kot top. Upam, da je pri sebi diha, a bolj površno. Pusti ga pri miru, je rekla Vida. Zdaj smo rešeni. To splavom se še nadaljuje. V tem romanu sem opisoval dekle, ki se je namesto, da bi po študiju ekonomije v Mariboru nadaljevala magisterski študij, se je odpravila proti obreki Dravi navzgor in sicer proti Ravnem na Koroškem in se je ustavila pri svojem očetu, ki pa se je ukvarjal z mafijskimi posli, ona pa tega ni vedela. Oče je pravzaprav v času vojne v Bosni, Hrvaški in Srbiji se je ukvarjal s preprodajo oziroma prodajo droge. Droga je prihajala po neki zvezi z Avstrije. In so jo v tej gostilni je bila neke sorte javka in so potem na tej javki prihajali unproforjevci iz Zagreba, iz Sarajeva in so potem to drogo vozili ali proti Italiji ali pa v Sloveniji.
No in tu se potem znajde v precepu to dekle, ki dela v gostilni, pride nekoč nekem, na nek lep popoldan pridejo dve skupini ljudi. Najprej pride ena skupina snemalcev, ki želijo posneti neki vojni film in potrebujejo splav. Na drugi strani pa pride avtomobil z tremi preprodajalci drog. In ko se ta dva avta ustavita oziroma srečata, pride do neke nesreče. In ta nesreča je potem nekak ključ, kako se bo zgodba nadaljevala. To dekle se zaljubi v Franka, ki vozi splave, te turistične splave po reki Dravi. In ker ti možje iz filmskega sveta želijo preizkusiti splav, se podajo na splav in se odpeljajo proti elektrarnam in jih seveda ulovi dež. In katastrofa je tu, vendar se nič hudega ne zgodi. Edino oče od tega dekleta umre na nek čuden način, kar je v bistvu neka kazen za to, kar on počne. V romanu sem prikazal dekle, ki nekak kariero prekine in recimo neko in se vrne domov. Ne da bi vedela, da je oče v taki stiski, da je v pasti. In ona potem rešuje pravzaprav sebe in očeta. Žal očeta ne more rešiti, ker oče je tudi bolan in to bolezen prikriva. Ona potem nadaljuje s tem svojim gostinstvom in se potem poroči in nekak roman ima potem neki srečni konec. Če gremo še k romanu. Nebotičnik Mitra. To je zadnji roman. Izbral sem ga pa zato, ker ima zanimive platnice. Ko odprete, si mislite, da je tu začetek knjige, ampak je tu šele konec. Ne? Tako da ste videli primer. Tu je naslovnica, roman se pa ne začne, ampak se začne na tej strani, kjer je konec. Ampak to ni postmodernistična finta, ampak to je pa napaka tiskarne. Ne? Ampak sem vam prinesel kot primer, da ne boste mislili, da gre za kako postmoderno zadevo. Malo je nerodno, če dobiš tak roman, ne? Moraš kar naprej moraš obračati. To je za intermeco. Zdaj ta nebotičnik Mitra je, najbolj veste, mogoče poznavalci EPK-ja, mogoče veste drugim malo manj, da je ta roman pravzaprav išel v okviru Evropske prestolnice kulture in sicer Evropska prestolnica kulture na Ptuju. Tam so že išli trije romani, četrti se še piše. Tretjega bodo predstavili ta četrtek, dva pa sta že zunaj. Prvega je napisal Miha Remec, drugega jaz, tretjega je napisal Virk, Jani Virk, četrtega bo pa napisal Feri Lajnšček. Vsi ti romani, vsi štirje omenjeni romani se nekako navezujejo na Ptuj. Miha Remec piše o Ptuju mogoče 2000 let naprej. Jaz pišem o romanu, ki se dogaja zdaj in nekaj v srednjem veku. Medtem ko Jani Virk piše roman, je napisal roman, ki se v bistvu dogaja, če se ne motim, 14. ali 15. stoletje. Feri Lajnšček bo pa napisal en sodobno roman. Mislim, da bo njegova tema pa ženske iz teh bivših ruskih republik, oziroma ali iz Moldavije ali iz Ukrajine, pridejo na Ptuj in potem imajo tam neko svojo veselico. Moj roman Nebotičnik Mitra
je zgodba o, o arhitektu, o mladem arhitektu, ki dobi, ki zmaga na natečaju, mesto oziroma občina, mestna občina na razpiše natečaj, da bi na reki Dravi radi imeli neko veliko poslopje, ki bi se videlo ne samo nadaleč, ampak da bi bilo priznano tudi v svetu. In si potem ta mladi arhitekt zamisli nebotičnik na reki Dravi, ki bi imel fenomenalne višine, bi bil višji kot je grajsko poslopje, ampak ker so razpisniki pričakovali, da se lahko zgodi kakšna neumnost, so v razpisu zapisali določilo, da pa mora ptujska ptujska veduta z gradom mora ostati jasno prikazana in ta nebotičnik je potem strašno velik in ima potem na sredi tako lukno in ta lukna iz vseh strani, ko greš, se kot to lukno vedno vidi ta veduta Ptuja. No, potem so tu zapleti seveda, ker posreduje neki znanec od tega predsednika razpisne komisije in namesto, da bi zmagal ta arhitekt, v katerem jaz pišem, na razpisu zmaga nekdo drug, zbudi se mesto, ljudje gredo na cesto in se bunijo in potem seveda ljudje izposlujejo, da bo vseeno nebotičnik Mitra pripadal temu zmagovalcu. In ta zmagovalec ima pa zaradi neke nesreče, ki jo doživel kot 12-letni fantič, ima neko blodnjo, neko mogoče celo kako shizofreno stanje in se mu ves čas pojavljajo neke zgodbe in on točno zdaj ne ve, v katerem svetu živi, ali je blodnja resničnost, ali je tisto, kar je zdaj blodnja. Ves čas je v tej dilemi. Mislim, da na koncu ne razčisti s temi svojimi blodnjami oziroma s to svojo razsodnostjo in celo gre na ta mestni stolp in si reče, da bo skočil, da bo nekak sklenil to življenje, ampak vseeno tega ne naredi oziroma jaz pustim to stvar odprto. Roman je preplet tudi aktualnih dogodkov, tudi političnih, tudi zgodovinskih. Nekako se mi zdi, da je tu podobna zgodba te zgodbi okrog evropskega prvenstva v košarki, v kateri Ptuj ne ve, ali bo zgradil to telovadnico, ali jo ne bo in s katerim denarjem, z njihovim ali z državnim ali z evropskim. Skratka, kar zdi se mi, da je roman kopija nekega sedanjega stanja. Roman Opoldne zaplešejo škornji je roman o zadnjem boju pohorskega bataljona. Opoldne zaplešejo škornji je naslov tega romana zato, ker je bitka bila 8. januarja, točno v 12. se je začela in trajala slabe 2 ure in v teh 2 urah je padlo 69 teh pohorskih domoljubov. Roman pravzaprav pripoveduje zgodbo 3 dni. Glavni junak je iz Maribora in se potem odloči, da bo šel skupaj s svojo punco na Pohorje in se priključi tem partizanom. In potem je to sklepno dejanje romana se potem zgodi na Pohorju oziroma na 3 žebljih. Najbrž vas zanima, kaj sem si pa zdaj tu sposodil. Mislim, da nič kaj posebnega, ampak vseeno vam bom povedal, da sem vzel 2 stvari, če se ne motim. Ta roman sem vključil, kaj je to genom, pa še eno zadevo. En zemljevid bitke, ki sem ga
vzel iz knjige Franca Filipiča Pohorski bataljon. To je ta zemljevid, ki so ga narisali pravzaprav fašisti oziroma nacisti. To je središče Pohorskega bataljona. To so pa potem njihove postojanke, nemške postojanke. Zanimivo je, da so Nemci naredili tu prvič eno taktično vajo, pravzaprav, ki je potem postala kar njihova stalna praksa. Naredili so pa tako, da so bataljon oziroma te zemljanke obkrožili v obliki spirale, tako kot je na, recimo, na starih koharjih, če se spomnite. Tako so naredili prvi krog, pa drugi krog, pa še tretji krog. Tu zadaj je bila pa neka goščava in so bili prepričani, da tja ti pohorski partizani ne bodo bežali. In je seveda ta obroč silno deloval. Odlično je res deloval, ker ni bilo se mogoče prebiti skozi tri obroče. Prvega mogoče je še kdo prebil, drugega ne mogoče, tretjega pa sploh ne, ker je bilo to tako na gosto. Mislim, da je bilo na vsake 2 metra je stal nemški vojak in to je bilo kar nekaj 100 metrov tega obroča in je bil preboj nemogoč. To so potem Nemci pozneje uveljavljali še v nekih bitkah v Jugoslaviji in tudi nekaj v Rusiji, kolikor govorijo zgodovinski podatki. In Hitler je bil seveda o tem boju obveščen, tudi o taktiki in je poslal čestitko tem ljudem, ki so izvedli ta pomor. Zdaj pa, če povem, kaj sem si sposodil za ta roman. Namesto, da bi poglavje opisoval recimo v številču ali pa kako drugače, sem ga označil z nekim tekstom. Recimo, ta tekst je ta zgorej. To so neki napotki, kaj se bo v tem romanu zgodilo. In recimo, tu imam prepis iz Svetega pisma. Berem iz Matejevega evangelija 2:13-15, dvopično. Ko so odšli, se je Jožefu v spanju prikazal Gospodov angel in mu rekel: vstani, vzemi dete in njegovo mater in beži v Egipt. Herod bo namreč detece iskal, da bi ga umoril. Potem pa imam dvopičje in se potem roman nadaljuje. To je vzeto iz Svetega pisma, potem je še vzeta oborožitev teh partizanov, koliko pušk in koliko bomb in orožja so imeli. To sem še potem tudi si sposodil in zapisal ta roman. Mislim, da nisem naredil velike škode. Zdaj, v tem romanu, bi rad povedal samo naslednje. Nastal je pravzaprav, ko sem bral Petra Sloterdijka in njegovo delo Srd in jeza, če se ne motim, je bil tak naslov. Jaz sem ga nekoč poslušal na Tri satu, kjer je imel nek pogovor o zgodovini nekega, v zgodovini človekove jeze in srda. In se mi je takrat zdelo njegova razprava fenomenalna in sem rekel, da bi se splačalo nadaljevati njegovo misel tudi v literaturi. In sem potem na osnovi njegovih misli, njegovega prepričanja, on je tak fenomenalen filozof, erudit v pravem pomenu besede, Nemec po rodu, eden boljših filozofov tega časa, in sem rekel, da bom nekako upošteval to njegovo misel. On pravi, da je zanimivo, da se pravzaprav kultura, tudi pisna in tudi vsa kultura, recimo, če začnemo s staro Grčijo, da se je začela
z besedo jeza oziroma srd. Iliada, če se spomnite, prva beseda v grščini se začne z besedo srd. Mi imamo to besedo srd oziroma jezo, mi imamo prevedeno jezo, je šele na četrta, peta, če se spomnite prvih verzov Iliade. Ampak ves svet, vsa kultura, žal ali pa na srečo temelji na besedi srd in jeza. In jaz sem potem tudi v tem romanu hotel povedati, da pravzaprav jeza, uporaba tega čustva ali pa te prakse ne vodi nikamor. Posledica srda in jeze so vedno pokoli, nasilja in v glavnem same slabe stvari. Za konec bi vam rad še predstavil eno dramsko delo. Jaz sem sicer vedno mislil, da se bom zapisal dramatiki za vekomaj kot kak Linhart ali pa vsaj tako kot Tone Partljič, ampak nič ni prav iz tega, čeprav sem neko nagrado, Grumovo nagrado tam davnega leta 1999 dobil. Ampak nekak svojo dramatiko nisem imel prave sreče, nisem pravzaprav mogel prodreti na slovenske odre, tako kot si bi človek želel. Najbrž zato, ker sem bil nek zapoznel pevec ekspresionizma. Ta ekspresionizem v mojih dramah je prvič izrekel Mile Korun, in sicer za dramo Vlak čez jezero. No, kljub temu je tekst zaživel, ampak jaz spet ne bi bil Kodrič pa postmodernist, če ne bi tudi v ta tekst vpletel neke stvari, ki niso popolnoma zrasle na mojem zelniku. Negi tam za gorami je živa modre, no v globočino morja. Seja je na enega orla, v roki je drža dolgo palico, no na koncu palice je bila pečenka. Orel zagledne pečenko in zleti z modrecem kralom v luft. Orel je že tako dolgo leta, ker so bile že megle pod jima. Te pa zdaj modrec začuje en glas. Modrec kral, pogledni dol, pa obrni orla k tistemi krtovijake. Modrec kral naglo spozna, kaj je to sam gospod Bog rekel. Te pa obrne palco doj, orel pa tudi gre za palco. Te sta ona dva videla, kaj je tisti krtovijak gračiva vekši in vekši. Modrec kral naglo spozna, kaj je to. Ja, naša zemlja, kjer je z veke visočine vidi, kakši krtovijak. Ona dva srečno prideta na zemljo, nekaj bi mogel zmeriti visočino neba. Te pa se zdaj spravi globočino morja meriti. Da si napraviti en strašno veliki glaš. Napuni ga živežom za 30 let. Te pa gre sam notri, soboj pa zame tudi kokota, kaj bi mu sigda da znati, kdaj je den pa kdaj je noč. Okolje je bila pa namotana špaga. Može zdaj spustijo modreca krola v morje. Ja, ki, piranske mi zalivi, ne? Glaš zdaj pada niže, no niže. Zdaj pa v nekaj momenti glaš več ne gre niže, no niže. Ja, špaga je bila prekratka. On prereže špago, no glaš gre zdaj drgač niže, no niže. Pa če glih je dosti dni plavo, do morskih tleh le ne moga priti. Zdaj pa rata vihar. Voda je tak burkala, tak, da je htela glaš, tak ga je metala sem pa tak, da bi ga htela vun vreči. Modrec kral več z glaža nič ni mogla biti. Ja, kaj babe, ne? In modrec kral spozna, kaj ga je voda s peskom pa kamejem zasipala. Dosta let je živa zaprt notri glažem, no sploh je Boga prosil, kaj bi ga rešal. Te pa voda v enem momenti odteče, ljudi pa čujejo, pod zemljo, pod soboj kokota peti, pa hitro začnejo pesek pa kamej odmetavati, no še najdejo svojega modreca krala živega v glaži. In
gledali so vičene knjige. No so spoznali, kaj je glih na današnji den minilo 30 let, kaj so zakopali svoje, kaj so spustili svojega glaža, krala v morje. No, on pa tudi morske globočine ne moga zmeriti.